Zabave v Jagi Babi se nadaljujejo. To soboto v Domborcev prihaja žurerski pop dizajn. Zatreskan sem bate kot rakita, ki nas bo z vsemi svojimi hiti popeljal čez sobotno noč. Pusti soncu srce. Poskrbljeno bo tudi za Jagabus prevoze z avtobusnih postaj Slovengradec, Dravograd in Ravne na Koroškem. Več informacij na 080 88 76 in na Jagababa Facebooku. Ja.